Osnovnošolci se šolajo od doma, tudi tisti, ki obiskujejo šole s prilagojenim programom. O poteku dela in danih razmerah v humanitarnih in dobrodelnih organizacijah Mestne občine Murska Sobota. Delo policije v času krize poteka nemoteno. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni v tokratni oddaji Dogodki. Vabimo vas k ogledu vsebin, ki smo jih pripravili. Pouk na daljavo je za marsikaterega učenca v tem mesecu predstavljal izziv. Kako so se tega lotili na osnovni šoli 4 v Murski Soboti, nam je v pogovoru povedala ravnateljica šole Metka Ravšek-Kuharič. Pozdravljeni gospa Metka Ravšek-Kuharič, ravnateljica osnovne šole 4 Murska Sobota, šole s prilagojenim programom. Lepo pozdravljeni. V teh dneh, v teh izrednih razmerah so šolske klopi prazne. Kako ste se vi lotili tega izziva? Ja, v bistvu je bila to zelo velika sprememba. Praktično čez noč smo se morali čist prilagoditi novemu načinu dela. Moram priznati, da me je bilo mogoče malo strah, kako bo vse skupaj potekalo, ampak vsa zasluga mojim kolegom, ki so se res aktivirali, takoj prve dneve smo sicer bili na izrednem dopustu, tako da smo imeli čas vse skupaj malo premisliti, malo načrtovati, tako da smo potem naslednji teden začeli z delom od doma oziroma s poukom na daljavo. Torej, kolegi so se povezali po aktivih, pripravili tudi gradivo, vendar ves čas imamo v mislih in nekako je to tudi cilj našega pouka na daljavo, da ostanemo z učenci v stikih. Torej, da učitelji kličejo, navezujejo, torej na razno razne načine, so povezani preko nekih, torej tudi spletnih načinov komunikacije z otroci, tudi seveda starši, ampak pazimo, da staršev seveda ne obremenjujemo. Ampak bistvo je, da, kot sem že rekla, ostanemo v stikih z učenci, da se slišimo, kajti učiteljice imajo, seveda naši učenci so navezani na naše učiteljce in učitelje in jih potrebujejo v tej vsakodnevni komunikaciji, da pomagamo staršem v bistvu, kako preživeti čas z njimi doma. To je za vse seveda posebna situacija. Torej vsi otroci, še posebej pa naši učenci potrebujejo dnevne rutine in pri tem jim v bistvu tudi naši učitelji pomagajo, staršem torej. Torej, cilj je ohraniti nekako otroke z stiku z šolo, z učitelji in razbremeniti tudi starše, kolikor se ne da. Ravno to je naslednje vprašanje. Kako so se odzvali starši? Ja, zelo dobro. Proti pričakovanju, v bistvu, koliko mi poročajo učitelji, z njimi sem res vsak dan na zvezi, v bistvu so hvaležni. Hvaležni so za vse klice, za vsa vprašanja, kako so, kako se počutijo, za vse nasvete, pa tudi na vse zadnje za gradivo, ki ga pošiljamo torej na različne načine in nekateri, kar precej, no, jih prosi gradivo, da jim še pošljajo gradivo. Tako da starši v bistvu delajo z učenci. Res je to posebna situacija, katere nismo bili vajeni. Tega načina dela nismo bili vajeni. In sedaj so starši v bistvu vpreženi. Mi probamo oziroma tudi tako navodilo nekako ali pa usmeritve sem jaz dala svojim kolegom, da starši ne morejo seveda zamenjati
da niso seveda nadomestni učitelji, da pa brez njih ne gre. Ampak smo lahko potolaženi, no in mirni, da starši v bistvu to dokaj mirno prenašajo in da so hvaležni za vse naše nasvete in za vso komunikacijo, ki jo imamo. Se pravi, kakšna je odzivnost učencev oziroma staršev? Zelo velika. Recimo danes sem prišla ob 8:30 v prostore šole, ker sem sama seveda in sem že videla, se mi je na ekrančku pojavljalo vprašanje ene izmed učenk, kje je danes, zakaj še ni gradiva, zakaj še, je že prišlo, ker je prišlo mogoče, ne vem, 8:50 na spletno stran, tu je v redu, super, zdaj pa grem delat. Ne? Tako da res vidim, no, da se učenci tega veselijo, vidim, kako poteka pogovor po šolskem Facebooku, starši nam pošiljajo fotografije otrok pri delu, ne doma, tako da je res zanimivo pogledati to, kar se dogaja tudi doma, no, sedaj. Na vaši šoli izvajate 3 različne programe. Kako jih izvajate v tem času? Izvajate vse 3 programe? Zdaj ta tretjega vzgojni program seveda ne izvajamo. Ne? Ta vzgojni program pomeni, da so naši učenci, 7 naših učencev med tednom biva v prostorih CŠOD-ja, ne? To je bivšega dijaškega doma. Seveda so učenci sedaj doma v svojih družinah in so v dnevnih stikih z vzgojitelji. Ostala 2 programa pa seveda izvajamo. Ta prvi je program torej, z nižjim izobrazbenim standardom, ta drugi je pa posebni program. Torej, v posebnem programu dajemo torej, bolj neke naloge v smislu delovne naloge, da naj otroci čim več sodelujejo pri dnevnih opravilih doma, pri skrbi za dom, za higijeno, za pomoč pri obrokih, za pomoč okrog hiše, take stvari, ne, bolj delovne v skrbi za sebe, ker tudi program je naravnan tako, da bi učenci naj dosegli po tem programu v bistvu, čim bolj, da bi lahko čim bolj neodvisno v življenju živeli, ne, da bi lahko sami skrbeli za sebe, kolikor se seveda to da. V prilagojenem programu z nižjim izobrazbenim standardom je pa to seveda je pa drugače, kajti tu pa so tudi ocene, ne? In tu čakamo trenutno na navodilo ministrstva. Torej v aprilu poteka po vseh šolah zgolj preverjanje. To so nam z okrožnico torej sporočili. In v tem času pripravlja Zavod za šolstvo, torej tam skupina z enimi zunanjimi strokovnjaki, tudi neko izhodišče za ocenjevanje oziroma delajo tudi na spremembi pravilnika o ocenjevanju. To je seveda nek nov izziv za nas, ne, kako bomo to storili vsi skupaj, torej ne samo na naši šoli, v našem tem programu, ampak tudi po vseh ostalih večinskih osnovnih šolah. Mislim pa, da se moramo vsi torej, ne preveč obremenjevati otrok, ne, zato ker so obremenjeni tudi starši seveda. In da če bomo, jaz vseeno upam, da bomo del ocenjevanja opravili fizično v šoli, če pa ne, pa vseeno upam, no, da ne bomo res pretiravali in da bo pravilnik spremenjen na način, da bo možno pridobiti manj ocen, seveda tudi na druge načine in tako naprej. Kaj pa vaše osnovno mnenje? Kako bo ta čas šolanja od doma vplival na nadaljni učni proces? Ja, koliko vidim, v bistvu pri nas poteka delo v redu, ne, tudi nadaljavo. Tako da se neke nove vsebine, seveda jaz sem rekla, ne iti z novo snovjo, ne vem kako naprej, boste videli, prilagajajte, če bodo
če bodo učenci uspeli, potem seveda idite naprej v skladu z individualiziranim programom, ne pa hiteti, ne, več delajte na utrjevanju, na snovi. Ampak jaz, koliko pa spremljam, pa vidim, no, da učiteljce kar grejo nekako, si se seveda bolj počasi, prilagojeno z neko snovjo naprej, tako da mislim, da vplivalo precej verjetno ne bo. Verjetno ne bo, jaz upam, no, da bo se to hitro končalo in da bomo vseeno pred zaključkom tega ocenjevalnega obdobja prišli nazaj. Seveda pa se vsi skupaj moramo iz tega nekaj naučiti, ker tako osebno mislim, možno je, da se pa drugo leto to ponovi. Sej ni rečeno, da se ne bo in bomo takrat že z nekimi novimi izkušnjami in znanje torej začeli z delom drugače. Najlepša hvala za vaše odgovore. Mislim, da je bil to pravi zaključek najnega pogovora. Najlepša hvala, gospa Metka Ravšek Kuharič, ravnateljica osnovne šole 4 Murska Sobota. Ni za kaj, hvala tudi vam in vsem gledalcem želim veliko zdravja, seveda. V sklopu civilne zaščite mestne občine Murska Sobota številne prostovoljke in prostovoljci humanitarnih društev skrbijo za lajšanje tegob v zvezi z epidemijo koronavirusa. Situacija velikih sprememb oziroma izrednih razmer, v kateri se nahajamo, nam narekujejo, da se še obširne in z več čuta za sočloveka usmerjamo v dobrodelnost in humanost. Humanitarne organizacije v mestni občini Murska Sobota, ki delujejo kot splošne dobrodelne organizacije in organizacije za pomoč, so mobilizirale vse potencijale pri reševanju ogroženosti ljudi, lajšanju socialnih ter psihosocialnih stisk in težav. Vsaki od njih se zavedajo družbene odgovornosti in solidarnosti do soljudi, tudi v tistih društvih, ki so preskočile na pomoč, pa v normalnih razmerah ne sodijo med humanitarne organizacije. Od predstavnikov 4 tovrstnih organizacij smo izvedeli, kako poteka njihova humanitarna in dobrodelna aktivnost. Območno združenje Rdečega križa Murska Sobota kot eden od nosilcev humanitarne dejavnosti se je hitro odzvalo na nastalo situacijo, kar je izpostavil Damjan Vuzem, koordinator. Mi smo se odzvali takoj, ko smo dobili navodila od Rdečega križa in pa civilne zaščite Murska Sobota. Takoj smo pozvali naše prostovoljce, da so šli na terena in pa po telefonu informirati svoje občane, prijatelje, ne vem, družine. Mi pomagamo jim pa trenutno z prehrambenimi izdelki, z starejšim, ki ne morejo v trgovine, da gre naš prostovoljec in dobavi, kaj pač potrebujejo. Tudi v lekarno pozdravila. Tako da za enkrat je še nekako normalno, ni neke pretirane pospraševanja, nekaj naslednjih tednih, dnevih se pa to pričakuje več. Tako da mislim, da bo zdaj pospraševanje čim večje. Odziv naših prostovoljcev je bil res neverjeten, vsi so takoj bili pripravljeni pomagati. Mi sami smo morali nekako, ne vem, tem malo starejšim prostovoljcem, naj ostanite doma, še ni taka kriza, smo sprejeli mlajše, tudi študente, ki so zdaj prosti in nam pomagajo, tako da res neverjetno, kako so ljudje pripravljeni pomagati v tej stiski. Mi imamo eno bazo naših prejemnikov, kjer so, ne vem, nekako skoraj stalno vključeni, prejemajo te prehrambene pakete, ne, te stvari. Je pa zdaj več klicev, vsak dan jih je izredno več, ljudi zanima, kaj bo, če ne bo, ne, kakšne so razmere, če lahko gre v trgovino, ne vem, vsega pomalem. Prostovoljcev je pa čim več, to pa res, to pa moram pohvaliti vse ljudi, ki so pripravljeni pomagati v tej situaciji, tako da super, res. Komaj čakamo, da bomo spet normalno naprej lahko delali svoje delo, ki ga upravljamo že prej, ampak drugače ne bo šlo, moramo počakati, moramo biti strpni, ostati doma. Vsi, ki rabijo pomoč, bojo pomoč dobili. Naši prostovoljci jih bodo dostavili, kateri lahko bojo prišli sami, tako da upam, da bo čim prej mimo in pa da bomo zdravi.
Karitas je že vrsto let vpet v pomoč ljudem, ki so jo potrebni. Zato so ažurno odreagirali na nastale razmere, kar je povedal Jožef Kociper, generalni tajnik škofijske Karitas Murska Sobota. V prvih dneh epidemije razglasitve smo na slovenski Karitas sklicali elektronsko konferenco, kjer smo se vsi generalni tajniki posamezni škofijski Karitas odločali, da gremo ljudem naproti. V prvi vrsti smo se pogovarjali, dogovarjali, da naj ljudje vedo, da se na Karitas lahko obrnejo v svojih velikih stiskah in smo veseli, da ljudje vedo, da v res teh težkih trenutkih se obrnejo na Karitas. So pa tudi pripravljeni počakati za tistimi rednimi pomočmi. Zaradi tega se jim tudi iskreno zahvaljujemo, da vseh naenkrat ne moremo delati, trenutno pa lahko delamo tiste velike stiske. Mi smo v navezi s 1000 prostovoljci v škofijski Karitas Murska Sobota, ki pokriva celotno Pomurje, Prekmurje in Prlekijo. In smo ljudem, prostovoljcem tudi priporočali, da ker najbolje poznajo ljudi na terenu, kdo je tudi v teh kakšnih psihosocialnih stiskah, da ga pokličejo, kajti fizični obisk trenutno ne moremo delati, ker mi smo kot Karitas bili tudi zelo vpeti v medgeneracijske odnose. Imeli smo kar 20 sampomočnih skupin, obiskovanja domov za starejših, obiskovanja na domu, predvsem v adventnem pa postnem času. Zdaj v postnem času je to odpovedano in smo rekli, da bomo ljudem blizu na ta način, da jih pokličemo. Ljudje so zaskrbljeni, kajti v trenutku tistega 13. maja, marca oziroma 16. ko smo morali zaprti tudi pri nas vse dnevno socialno varstvene programe in tudi med njimi tudi ljudsko kuhnjo, so stiske nastale tudi na duši, kajti za naprej nihče ni vedel, bili smo vsi nekako tudi malo panični in smo hvaležni tudi obiskovalcem ljudske kuhnje, da so razumeli, da smo morali to narediti, ampak smo jim prišli naproti z paketi hrane, tudi z boni v trgovinah in tako naprej. In smo z njimi stalno na zvezi in upamo pa, da bomo lahko tudi kmalo se spet srečali, da bomo lahko tudi se normalizirali v teh programih. Prvo je pa tista lepa, topla beseda, ki jo lahko vsak daje, vsak daruje. Volonterji iz humanitarne organizacije EHO Podpornica že vrsto let opravljajo svoje poslanstvo v dobrobit ljudem v stiski. Jože Ritoper o njihovem poslanstvu in odzivih na aktualna dogajanja. Delovanje je pač v treh področjih, in sicer dostava toplih obrokov, katero smo začeli mi prvi v Pomurju pred 20 leti in to tudi danes še upravljamo. Pol imamo še pomoč dostavo toplih obrokov in pa hladnih obrokov in dostava raznih prehrambenih artiklov in pa imamo tudi prevoz bolnikov oziroma težkih, kateri pač nimajo svojcev, da jim pripeljamo bolnice ali iz bolnice. Kar se pa tiče ostalih mobilne dokunije glede dostave hrane, se v tem kriznem obdobju pač to povečalo, kajti klici prvi teden so bili pač izredno veliki in narod je malo, lahko rečem, tudi bil v paniki glede tega, teh ukrepov, tako da se je pač zdaj že malo zboljšalo, ampak prvi teden je pa bilo izredno, kar se tega tiče, napeto. Mi obvladujemo situacijo z našimi člani, ampak zdaj, ko je prišlo do tega, smo dobili izredno veliko ponudnikov, kateri so se pač pripravljeni pomagati, tako imamo zdaj 10 ljudi že na telefonskih linijah, da jih lahko pokličemo, da nam priskoči na pomoč. To so tudi mladi in pa študenti, tako, kar se pa tiče naših stalnih prostovoljcev, to pa tako deluje, to imamo že nekaj let usklajeno in brez problema. Zdaj mislim, da kriza popušča, prva največja kriza pri ljudeh je bila prva dva tedna, takrat je bila kriza, zdaj pa že se ljudje pač so navodili k teh situacij in pač je dosti lažje z njimi komunicirati kot prva dva tedna. Da na mladih svet stoji in da leti imajo razumevanje v nastali situaciji, dokazujejo članice in člani kluba prekmurskih študentov, katerega predsednik Grega Donša pravi takole.
Veliko študentov se je javilo predvsem zdaj oziroma že takoj na začetku krize, ravno zaradi tega, ker so manj dovzetni za ta virus in te humanitarne organizacije predvsem oziroma jih sestavljajo starejši občani, ki so bolj dovzetni in zato so tudi mlajši bolj primerni za sodelovanje in pomoč drugim. Presenetljivo se je prijavilo kar nekaj študentov oziroma ogromno število študentov, ki so pripravljeni v teh težkih časih pomagati. Dobimo tudi ogromno recimo sporočil, kako bi študenti radi pomagali, dajo neke predloge, imajo sami iniciativo, kako pomagati. Tudi sami bi radi ustvorili čim več, zato piše tudi nam, ki jim potem pomagamo. Zbiramo seznam, posredujemo naprej na humanitarne organizacije, ki jih potem seveda naprej vodijo. Dovolj je mask, dovolj je rokavic, tudi razkužil, ravno zdaj malo prej smo se menili z drugimi organizacijami še za dostavo dodatnih razkužil. Se namreč nameravamo v prihodnjih dneh začeti tudi z novim projektom, v sklopu katerega bi na dom dostavljali tudi učno gradivo s pomočjo pokrajinske in študijske knjižnice Murska Sobota. To pomeni, da bi študentje, dijaki in učenci nasploh, tudi pač osnovne šole, imeli možnost dostopa do gradiva, ukolikor ne morejo recimo zdaj dostopati do elektronskega gradiva, torej gradiva v elektronski obliki, morda nimajo doma računalnikov, zato bi bili pač študentje prostovoljci, tisti, ki bi jim dostavljali tudi učno gradivo na dom, knjižnica bi sprejemala pač naročila, študentje bi knjige prevzeli in dostavili na dom. Tako da tudi to je en pokazatelj, kako so študentje pripravljeni v teh težkih časih pomagati. Mladi se hitro prilagodijo nastalim situacijam. Gotovo pa je ukrep, kateri omejuje svobodo gibanja, najbolj posega v njihovo vsakdanje življenje. Kaj o tem meni Grega Donša? Je pa res, da je veliko študentov imelo na začetku težave, ko so jih dejansko metali v študentskih domov oziroma so se morali iz danes na jutri izseliti študentskega doma in smo dobili v tistem času kar ogromno povpraševanj. Tako mi, posamezni študentski klubi, kot tudi študentska organizacija Slovenije, kaj naj študentje za v tem oziroma kaj naj storijo napram temu, da jih ne bi takoj vrgli ven, da bi imeli čas, da pospravijo, kako je s prevozom. To je tisto, kar je študente na začetku najbolj bremenilo. Seveda tudi, kaj bo z vozovnicami, bodi si avtobusnimi, bodi mi vozovnicami za železniški promet, ker študentje so to vseeno plačali, zdaj se pač seveda spet obračajo na nas, kako to, ali bodo dobili vrnjen denar nazaj ali ne, kaj o tem pravi državni zbor, delovna skupina. Tako da to je recimo zdaj nekaj, kar študente najbolj zanima, kar se tiče samega potovanja, so pa recimo toliko dovzetni in se zavedajo, da letos najverjetneje potovanja ne bo, ampak bo celo leto najverjetneje samo študij. Pri nas v Sloveniji deluje več kot 160 splošnih dobrodelnih organizacij in organizacij za samopomoč. Ne glede na težke razmere, pa je izredno razveseljivo in spodbudno, da so se leti v mestni občini Murska Sobota hitro odzvale in so veliko pomoč civilni zaščiti, ki koordinira zajezitev širjenja epidemije. Naj v vzajemnosti in skupnostnem duhu nadaljuje svoje delo. To so tisti, ki se jim velja zahvaliti za negovanje upanja ter za njihov prispevek za čimprejšnjo normalizacijo razmer. V delu policije smo se pogovarjali z vodjo sektorja uniformirane policije Policijske uprave Murska Sobota Borutom Kocetom. Prve ukrepe proti zajezitvi novega koronavirusa je vlada sprejela pred dobrim mesecem, ti pa so se od takrat še poostrili. O tem, kako se z njimi soočajo na Policijski upravi Murska Sobota, nam je povedal sogovornik, vodja sektorja uniformirane policije Borut Kocet. Policisti policijske uprave Murska Sobota in seveda vseh policijskih postaj v času razglašene epidemije opravljamo svoje temeljne naloge, se pravi varovanje življenja ljudi in premoženja, preprečevanja in odkrivanja kaznivih dejanj, nadzorovanje cestnega prometa, varovanje državne meje, vzdrževanje javnega reda in druge. Kot v vseh ostalih obdobjih, vendar vseeno je nekako naša prioritetna naloga nadzor nad upoštevanjem dveh najbolj aktualnih vladnih odlokov in sicer odlokov o splošni prepovedi gibanja in gibanja izven obči ter odlokov o izvajanju ukrepov v zvezi preprečevanja širjenja na mejnih prehodih na zunanji meji in pa na kontrolnih točkah na notranjih mejah Republike Slovenije. Na vprašanje, kako je zagotovitvijo kadra, Kocet odgovarja. Ta enomesečna izkušnja nam je pokazala, da je trenutno kadra dovolj, seveda smo se mogli malo prilagoditi, nekatere stvari spremenite, nekatere policiste iz določenih policijskih postaj preusmerite na izvajanje nalog na drugih območjih, vendar trenutno situacijo še obvladujemo.
Tudi v tem času brez kršitev ne gre. Policija izvaja vse naloge kot običajno in zaznava. Ker je seveda fluktuacija ljudi, domačino in pa seveda tudi tujce, ki upravičeno prehaja skozi našo zemlje manj, je seveda kršitev vseh področji nadzora policije manj, kar je nekako logično. Seveda so pa vsakodnevne utrjene kršitve pogoste strani oziroma zvezi kršitve odloka o prepovedi gibanja in pa ugotavljamo tudi še kar nekaj kršitev cestnega prometa na pomorskih cestah. Kot sem omenil, je nadzor na področju cestnega prometa tudi ena izmed naših temeljnih nalog, temeljnih funkcij, zato seveda vsakodnevno temu posvečamo primerno pozornost. Mogoče v tej razglasitvi epidemije smo spremenili nekako naše metode nadzora. Statistični parametri za prvo tri mesece letošnjega leta pa kažejo na zmanjšanje števila prometnih nesreč za dobrih 13%, kar spet nekako posledica vsega vse te situacije, saj je jasno gibanja na pomorskih cestah manj, udeležen cestnega prometa in manj, seveda posledično tudi prihaja do manj prometnih nesreč. Vodjo sektorja uniformirane policije na policijski postaji v Murski Soboti smo prosili za komentar glede neuspele vladne pobude, da bi vojski dodelila izredna pooblastila, tako imenovano aktivacijo 37.a člena. Če bi se slovenska vojska aktivneje vključila v varovanje državne meje, bi seveda policiste lahko usmerili v večji meri v druge naloge, vendar to je stvar politike in zakonodaje. Veste, da vemo, da sprejema politika in seveda policija kot eden izmed izvršitvenih organov pa zgolj predpise izvaja. Policija je v času koronavirusa uvedla posebno linijo za pomoč ljudem. Zanimalo nas je, o čem jim svetujejo in s kakšnimi vprašanji se ljudje na njih obračajo. Že nekaj časa je izpostavljena telefonska številka na državni nivoju v policiji, ki je na razpolago za raznovrstna vprašanja, predvsem z področja prepovedi gibanja ljudi in gibanja izven občin. Ta številka, naj še enkrat ponovim, je 01514 70 01. Na razpolago je vsak dan v tednu od 7 do 19 ure. Vprašanja so pa raznovrstna. To koliko klicatelje, toliko vrst vprašanja. Občan kliče, da nima pač v svoji občini recimo veterinarske ambulanta za svojega pšička, domačega ljubljenca in sprašuje, če lahko iz tega razloga se odpelje v naslednjo občino, ki je ta ambulanta. Ja, in seveda to je eden izmed upravičenih razlogov, da v tem primeru prepoved gibanja za to osebo oziroma lastnika tega psa ne velja. S postopnim umikanjem varnostnih ukrepov in nadzora na državljani pa se bo tudi delo policije počasi vrnilo na stare tirnice. Upamo lahko le, da se s tem stopnja prekrškov ne bo preveč povečala. Za danes je bilo to vse. Hvala, ker ste nas spremljali. Lep pozdrav, do prihodnjič.